A vidite tisti avtobus tam? Ta avtobus ni tak, kot so običajni avtobusi, ampak je čudežen avtobus. Kdor vstopi van, odpotuje v glasbeni svet. Ja, slišal sem, ko so govorili o tem. Tudi jaz me za ta avtobus, z njim se vozijo inštrumenti. Dajmo, razmigajmo se malo. A ni lepo, ko z glasbo zakorakaš v nov dan? In se veseliš po poskočnih melodijah. Prisluhneš borenju potočka in pričemo petju. In zvečer, ko si utrujen, te nežni zvoki popeljejo v svet san. Dejmo, dejmo, kaj pravite? Greste z menoj na glasbeno potovanje? Ja! No, pa pojdimo. Naš super avtobus nas že nestrpno čaka. Kako lepo je, ko zaigra orkester. Zdaj si tu, potem pa tam. Glasba te vodi na vse strani sveta. Se bomo zapeljali. Izpoznavali različne inštrumente. Super bo, komaj čakam, da izvem kaj novega. Jaz poznam samo klarinet. Klarinet? Kakšen pa je? Klarinet in je sestavljen iz petih delov. Tole je ustnik, ki ima objemko in objemka drži jeziček. Potem je soček, pole je zgornji del in spodnji del. Potem je odmevnik in jaz sem si ga pozdravila zaradi tega, ker mi je bil najbolj zanimiv instrument od vseh. Wow, smo že v Franciji. Poglej, Eiffel stolp. Kako je visok. Kako mora biti gor, na vrhu, kadar piha veter. Mene bi bilo strah. Še dobro, da v Franciji nimajo burje. Klinasta flavta in njen začetek sega daleč v zgodovino. V Evropi se je pojavila v Franciji v 11. stoletju. Klinaste flavte obstajajo plastične ali lesene. Ko želiš začeti z kakšnim pihalom, najprej dobiš klinasto flavto, tam se naučiš prijeme. Izbrala sem jo zato, ker potem bom nadaljevala saksofonom in se bom naučila več prijemov. A veš, kam spada kljunasta flavta? Seveda, med pihala. In zakaj ne rečemo pihala? Ja, med pihala, ker vanjo pihamo. Prav ste uganili, to je saksofon. Si predstavljate Pink Pantherja brez saksofona, ker jaz ga ne. To bi se zgodilo, če Adolf Sax ne bi izumil saksofona. Saksofon je eden redkih inštrumentov, po katerih nosi ime po izdelovalcu. Jaz na njega zelo rada igram, saj je prav poseben inštrument in je sestavljen iz ustnika, vratu ter telesa. Bilo saksofon mi je všeč zato, ker lahko z njim zaigram katerokoli zvrst glasbe hočem. Meni osebno je všeč jazz, zato ker je tak klasičen. Z saksofonom lahko zaigram katerokoli pesem in vseeno zmeri zveni super. Glej, kako so se vživele naše punce, kako migajo, kakšen temperament, saj so prave španke. Pa poglejte, kako dobro nam gre šele pihanje.
Ravno pri nas v Sloveniji imamo najdaljšo tradicijo igranja flavt, saj so najstarnejšo priščavo našli v jami Divje babe, ki je stara okoli 55 tisoč let. Ma zato ste tako divje. Zakaj se pa vedno gledate v ogledalo? Gledamo pravilno držo. Ti španski ritmi so me prav prevzeli. Kaj praviš, če bi zaplesali flamenko? O, ne, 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 plesat pa žal ne znam, zato vam pa lahko zaigram na tole. Poznamo različne vrste tokal. Poznamo ritmična tokala in melodična tokala. To je ksilofon, ki spada med melodična tokala. Želim še igrati v orkestru, ker je puhno muzike in ker se zabavaš. Sva Tici Noel obiskujeva godbeniško šolo na Vogrskem. Najna najljubša tokala je baterija. Res se imamo lepo. Ampak jaz sem tako lačen. Tudi jaz, tako bi pojedla kaj dobrega. In že diši pica. Jaz pa že vidim špagete. Kako dobro je vse to. Ja, seveda, to je pa Italija. Rock pozavna eufon in tuba spadajo v glasbeno družino trobil. Od pihal se razlikujejo po tem, da imajo pihala pogosto ravno leseno cev, trobila pa imajo okroglasto zavito kovinsko cilindrično cev. V trobilo vnašamo zrak tako, da pihamo v ustnik, katerem ustnice vibrirajo. S pomočjo tipk ali potega si pomagamo do želene note. Vibracija se v prodoren ton spremeni na koncu inštrumenta, ki ga imenujemo odmevnik. Trobila lahko zvenijo visoko ali pa nizko. Slišali smo pozavno, ki je med nižjimi, je edino trobilo, ki igra s potegom. To pa je mogočen glas. Kakor da bi bili na Dunaju. Ste kdaj poslušali njihov novoletni koncert? Tudi tam igrajo trobila. Poglej, kmalu bomo doma. Ja že slišim domačo glasbo. Pesmi? Ja, to je iz pevskega festivala. Šolski pihalni orkester iz Vogrskega organizira pevski festival Pojma zgodbo. To je res nekaj posebnega, saj takega festivala ni daleč na okrog. Res je super! Glejte, kako se že temni. Ja, kmalu bo noč. Še dobro, da smo že prišli spet nazaj, ker se bodo starši jezili, ker nas ni doma. Še sreča, da smo se pripeljali sem čudežnim avtobusom, drugače bi bili še zdaj tam nekje, v Evropi. Ampak izvedeli smo zanimive stvari. Pa kakšno čudovito glasbo smo imeli. Kaj pa vi delate tukaj? Ja, na potovanju smo bili. Kje ste bili? Po Evropi. Tako lepo je bilo. Spoznali smo inštrumente. In slišali smo različno glasbo. Lepo. Ampak tega niste spoznali na čudežnem potovanju, ker ste ves čas bili tukaj, na Vogrskem. Ne, a res?
Ja, v godbeniški šoli na Vogrskem. Tu učimo vse te inštrumente, pihala, trobila, tolkala, pa tudi note še učimo pri nauku o glasbi in seveda imamo tudi šolski pihalni orkester. To pa je super! Otroci, dajte se hitro upisati v godbeniško šolo na Vogrsko. Pa tudi povabite druge prijatelje, da nas bo čim več. Potem pa bomo skupaj zaigrali na koncertu. Pridite v našo družbo, ne bo vam žal! Mm-hmm.